Spoštovane gospe, dragi gospodje, lepo pozdravljeni. Ste pili danes dovolj vode? To je pravzaprav vprašanje, s katerim se srečujemo vsak dan. Ali pijemo dovolj? Ali smo dovolj hidrirani? Oziroma, ali imamo telesa dehidrirana, kar lahko vodi v velika obolenja? No, in danes se bom z gostjo, ki je z nami v studiu, to je Vesna Periček-Krapež, vodja Akademije za zdravilstvo. Pozdravljeni. Pogovarjala o vodi naši neznani znanki ali obratno, znani neznanki, kakor hočete. Voda je zelo zanimiva in bolj, ko znanost napreduje, več o vodi ugotavljajo in večkrat ji lahko rečemo voda kapo dol. Takole, uvod o vodi, voda najbolj običajna snov na svetu, brez vode ni življenja, voda pokriva ogromno našega planeta. Res je. Kaj bi še lahko rekli o vodi? Živimo z njo in tako je v naših odnosih nasploh, da tisto, kar imamo stalno tu, tistega se navadimo in čez čas niti ne opazimo več. Vsaj tako tukaj pri nas je zaenkrat, da nimamo težav z dostopnostjo do vode. Ponekod po svetu je priti do vode celo podjetje zahtevno. Ampak skratka, kot ste omenili, voda pokriva največji del našega planeta. Približno 70% jo je. Voda je v človekovem telesu. Ne vem, če veste, da je samo vsaka stota molekula v našem telesu ni voda. Torej 99% molekul v našem telesu je voda in ima številne pomembne biološke funkcije, morda se še tega, ki spomnimo, če so nas poučili v času našega rednega izobraževanja, je transportno sredstvo, je topilo, zelo pomembno vlogo ima pri čiščenju organizma, v njej se dogajajo biokemijske reakcije, zelo pomembne za uravnavanje telesne temperature in še kaj bi lahko našteli. Človek ima približno 65, 70, več, odvisno od naše starosti, procentov vode v telesu. Dojenčki recimo ne bi imeli celo 80, ko se staramo, to pada pod 60. In kot ste tudi omenili, resne zdravstvene težave imamo, če nimamo dovolj vode. Menim, da se premalo zavedamo, da redno pitje vode zagotavlja tudi zdravo hrbtenico. Kajti, ko smo premalo hidrirani, trpijo tudi naši diski. Pa redno pitje vode varuje tudi pred rakavimi obolenji, torej znižuje procent tveganja. Slabosti v nosečnosti, velikokrat povezani s premalo hidriranosti, utrujenost čez dan, največkrat povezana s premalo vnosa vode. Majhen delež vode na planetu je pa pitan. Od vse vode je 97% približno slane, 3% jezera, reke in 1% tega je pitne vode. Menim pa, da tudi premalo vemo, da je voda ena sama. Namreč vodni krog na našem Ampak planetu... Ampak zdaj ste govorili o slani, sladki, pitni in tako naprej. In vendar, voda je ena sama. Ena sama, dobro, to so delitve, ampak kaj to pomeni? Vodni krog je zaprt sistem. In že skoraj 5 milijard let je na našem planetu ena in ista voda, ki stalno kroži. Izhlapeva, približno 10 dni se zadržuje v zraku, potem pade v obliki takih in drugačnih padavin. Torej je zelo pomembno, to je res logičen vidik, zakaj je dobro biti skrben pri ravnanju z vodo. Ena in ista voda, kar pomeni, da v tej vodi, ki jo pijemo, je nemara kakšna molekula še iz časov dinozavrov,
Morda sem in tja kakšna molekula, ki je šla čez mehur, kaj vem, Kleopatre, mogoče Šekspirja ali pa Einsteina. Zanimivo. Skratka, vodo si stalno delimo. Stalno si delimo in kar delamo z njo, takšna se nam vrača. Skratka, zelo običajna, najpogostejša snov na planetu, izjemno pomemben del našega življenja. Človek bi rekel H2O. Po drugi strani pa vemo, da voda, ravno tako kot ste rekli, topilo, da imamo dobro vodo, pa imamo tudi vodo, ki ni tako okusna. Če ostajava samo pri teh, bi rekla, najbolj splošnih lastnostih vode. Včasih smo se učili, voda je brez barve, vonja in okusa. Da. Danes vemo, da je to že zelo drugače. Ja, fiziki, kemiki vedo povedati, da o vodi vemo vse in da o vodi ni kaj novega izvedeti. Menili ste, ja, voda je voda, ena je okusna, druga ni okusna. Zanimivo je, kako se sveža voda po okusu razlikuje od postane vode. Ena in druga, pitna, v tem smislu dobra voda, uporabna voda. Ampak kemijsko gledano ni razlage. Ni razlage. Čeprav mi, in to ni stvar mojega občutka, nedvoumno je, okušamo lahko različni ljudje, isto svežo vodo, isto postano vodo, čutimo razliko. Lahko se čudimo nad vodo, čeprav poudarjam, znanost se ne čudi, ker o vodi vse vemo. Lahko se pesniško čudimo nad vodo, kako je mnogo obrazna in izmuzljiva. Niko Grafenauer ima neko čudovito pesem o vodi, ki je venomer mlada, se nikoli ne postara, če tudi pada. Ne? In da ne more biti neživa, saj vse živo z življenjem napaja. Nek Nobelovec je rekel, da smo organizmi pravzaprav ples vode v trdnih strukturah. Skratka, organizmi nismo drugega kot nekaj trdnih delcev v vodnem mediju. V bistvu ujeta voda. Ja, ujeta voda, ja. V neke oblike ujeta voda, morda res. Voda daje življenje. Brez vode ni življenja. Obstajajo pa ljudje, ki se čudijo vodi. No, naj povem še to, da kakorkoli nam je običajna pa znana, voda ima fizikalno, kemijsko gledano nenavadne lastnosti v primerjavi s sorodnimi molekulami. Zelo veliko energije je potrebno, da se grejemo en kilogram vode za eno stopinjo. Torej, ni podložna hitrim temperaturnim spremembam, kar je za naše podnebje dobro. Torej, ohranja temperaturo, počasi spreminja temperaturo. To pomeni tudi spremembe klimatske, niso drastične potem. In tudi za naše telo je to pomembno, vzdrževanje telesne temperature. Nenavadno visoko vrelišče in ledišče ima, pravimo v primerjavi s sorodnimi molekulami. In še bi lahko naštevali med zanimivimi, nenavadnimi, znanimi lastnostmi vode je tudi tako imenovani Mpemba učinek. Nekoč je bil nek deček, kot dijak je v Tanzaniji, kot dijak je najbrž pri pouku gospodinstva ugotovil, da ko so pripravljali sladoled, da vroča mešanica pri višji temperaturi, oziroma hitreje, hitreje zamrzne kot ohlajena. Če smo bolj natančni. Se pravi, popolnoma nelogično. Popolnoma nelogično, seveda. Ampak če smo bolj natančni, vroča voda zmrzne pri višji temperaturi kot hladna voda, čeprav hladna časovno gledano hitreje zamrzne. Torej, hitreje pride do temperature, pri kateri se začne oblikovati led. Kolikor vem, dokončne razlage znanstvene ni za ta Mpemba učinek. Takrat se je temu dečku njegov
učitelj posmehoval, a da je, no, fant. Ne? Ampak danes je to znanstvenik in po njegovem imenu imamo znano tudi to nenavadno lastnost vode. Ja, ima pa voda še tudi neke posebne nenavadne lastnosti. No, zagotovo poznamo zdravilne lastnosti. Ja, voda zdravi. Že sama po sebi deluje zdravilno, če jo pijemo redno, dovolj, kakovostno vodo. Ta kakovostna voda pomeni, da je v njej dovolj vitalne komponente, ki ji lahko rečemo tudi prana ali tudi biopolje ali tudi eter. Ni vsaka voda enako nabita s tem vidikom. Energijsko, lahko rečemo ne snovnim, čeprav mimo grede, eter je snov in je energija, ne? Torej ni nekaj idealističnega. Ja, pitje kakovostne vode, redno pitje kakovostne vode je zelo pomembno. Zdaj, kako voda postane zdravilna, to je posebno poglavje. Vemo iz tradicije, da voda, ki je obsevana, lahko bi v sodobnem jeziku rekli, ki je informirana z duhovnimi energijami, torej blagoslovljena, da ima poseben učinek na človeka. Duhovno, psihološko, telesno zdravilen. Jaz sem tudi sama nekoč imela tako posebno, nenavadno izkušnjo, še v času svojega študija, kjer sem imela neodpravljive, hude telesne bolečine. Bila sem na nekem seminarju in z mano v sobi je bila mlada žena, starejša od mene, ampak mlada, izjemno verna. In stopila je do mene in me je vprašala, če dovolim, da mi da blagoslovljeno vodo iz Medžugorja. In jaz sem bila v taki agoniji, rekla, lej, kar, izvoli. Treba je povedati, da je tudi takrat molila zraven, torej molitev je izrekala na glas in mi dala par požirkov tiste vode. Bolečine so se v kratkem času dramatično zmanjšale. Torej, voda je lahko zdravilna, čeprav v nekem širšem kontekstu. Jaz sem bila samo hvaležna in čez čas je šele prišlo za menoj, kaj se je pravzaprav takrat nenavadnega zgodilo. Torej, ko vodo duhovne energije napolnijo, pa kot rečeno informirajo, mi sami lahko vodo informiramo, jo obsevamo svojo energijo, srčno prek dlani, dnevno, za dnevno uporabo, zase, za svoje domače, za svoje najbližje, za svoje hišne ljubljenčke. Taka voda je po okusu drugačna, jaz to vem iz izkušenj, z delavnic informiranja vode, kjer smo mi sami to orodje, mi, naš organizem, svojo pozornost, svojo srčno energijo. Ta informiranost traja krajši čas, to je treba poudariti, to ni potem za cel teden, za cel mesec, za par let, ampak za redno dnevno uporabo, ampak okus ima drugačen. In še nekaj je zanimivo, ko okušamo drug od drugega tako informirano vodo, je vsak okus drugačen. To je iz izkušenj povem. Torej ja, voda pridobi. Voda ima sposobnost, da ohrani v sebi različno dolgo, odvisno kako vodo še tretiramo, obdelamo, kaj še naredimo z njo, da v sebi ohrani informacijo. Ali temu pravimo, da voda ima posebno lastnost dinamične urejenosti, čemur pravijo tudi spomin vode. Kar vanjo vtisnemo, se ne izgubi kar tako. Je to že znanstveno dokazano? Zornega kota prevladujoče znanosti, lahko je rečemo ortodoksne, pravoverne znanosti, je to neumnost. Tudi naši kemiki iz uradne znanosti vedo povedati, kot sem že omenila, da o vodi itak vse vemo. Kaj bomo zdaj še sanjali nekaj novega o vodi? Po svetu je pa
Močan tok, manjši, torej to ni tok v prevladi po številčnosti, ampak obstaja resnih znanstvenikov, za katere vprašanje spomina vode sploh ni vprašanje. Torej, to ni vprašanje, ali obstaja. To je dejstvo, kajti toliko eksperimentov, toliko izkušenj, toliko podatkov je na to temo, da ni dvoma. In delajo še nadaljne raziskave, eksperimente, kjer spreminjajo okoliščine, homeopati recimo, znanstveniki, torej ne homeopati pretežno praktiki, ampak prav znanstveniki, ki raziskujejo homeopatske pripravke, torej različno velike, visoke razrečitve neke snovi v vodi, samo spreminjajo pogoje, spreminjajo dejavnike znotraj eksperimenta, da ugotavljajo še nadaljne vidike tega pojava. Torej še enkrat, ni dvoma, ne? Sploh ni dvoma. Prakse je ogromno, kar manjka je pa neka teorija. In to je problem, kajti to se navezuje, problem, to je izziv, kreativni izziv, raziskovalni izziv znanosti, sodobne znanosti danes, kajti ta vidik, ta lastnost vode, spomin vode je tesno povezana z etrom ali z biopoljem in kar danes manjka, veliko je različnih teorij, ki vsaka obravnava nek vidik etra, biopolja, kar manjka je pa povezati vse te teorije v neko bolj celovito teorijo in na osnovi tega potem delati nadaljne, postaviti hipoteze, delati nadaljne eksperimente, dobiti rezultate, ugotoviti veljavnost teh eksperimentalnih, torej delovnih hipotez in nadgrajevati naprej. Izjemno zanimivo, izjemno vznemirljivo področje raziskovanja. Zdravilstvo temelji, en del zdravilstva na spominu vode. Homeopatije brez spomina vode ne bi bilo. Naše lepe slovenske zdravilske metode, infopatije, brez spomina vode ne bi bilo. Menim, da dobro znana tudi Bachova, tako imenovana Bachova cvetna terapija, tudi nje ne bi bilo brez spomina vode. Vse te tri omenjene zdravilske metode so po slovenskem zakonu o zdravilstvu tudi priznane kot take. In dovoljene. Dovoljene, priznane, imajo veljavo. Povejte mi, ima voda še kakšno zanimivo lastnost, namreč zagotovo je še kakšna, omenili ste še in še. Nekaj so kemijsko-fizikalno znane nenavadne lastnosti vode. Naj bi jih bilo 38. Zornega kota uradne znanosti nepriznana, izjemno pomembna lastnost vode je pa prav njena urejena dinamičnost ali spomin vode. O tej bi lahko govorili še in še. Jaz bi rada, če dovolite, spregovorila še. So zelo zanimive stvari. Junija lansko leto sem se udeležila mednarodne konference, giri imenovane, redne konference so v različnih razmikih, ki se posveča raziskovanju lastnosti visokih razrečitev vodnih, različnih substanc. Udeležujejo se večinoma homeopati, ki bodi si imajo že prakso ali pa so se predvsem, torej pomoči so ljudem, ali pa predvsem raziskujejo znanstveno in to je zelo zanimiva, zelo zanimiva skupnost ali krog ljudi. Visoko izobraženi, akademiki, izkušeni, ampak kot da jih ni. Družbeno nepriznani v tem svojem vidiku kot homeopati, nobenih sredstev ne dobijo za svoje raziskovanja. Ne smejo objavljati v revijah priznanih in pravijo zase, mi smo duhovi. Duh je tisti, ki ga ni. Lahko se ukvarjajo s priznanimi temami in imajo svoje profesure, imajo svoje delo. Ampak brž, ko želijo dobiti sredstva za, ker veste, raziskovati znanstveno, to pomeni imeti denar. Kajti imeti čas pomeni imeti denar, imeti preskrbljeno eksistenco. Kako dobiti sredstva za tako delo? Če ne dobiš sredstva, to pomeni, da moraš od nečesa živeti.
Živeti od nečesa pa pomeni, da imaš zelo malo časa za znanstveno raziskovanje to vrstno. To je zelo težek začaran krog. Skratka, če hočejo dobiti kakšna sredstva, morajo kamuflirati posebne naslove, tako rekoč skrivati, kaj bo tema njihovih raziskav. Njihove raziskave pa čudovite. Recimo, kako se da v živinoreji, konjereji, izboljšati že pri kobilah, žrebičke, že ko so breje, torej kako s homeopatskimi pripravki, kakovost žrebičkov zvišati in psihološko in telesno, da potem dosegajo najvišje točke kot pri vzgoji, pri reji konjev za tekmovanja, ne? Kjer jih vzgajajo, kjer jih učijo, dresirajo in na neki blizu Peterburga, Sankt Peterburga, to je bil referat ruske znanstvenice, iz iste farme oziroma ergele, tri kobile, vsi njihovi žrebički, ne vem, v nekem času, najvišje točke so dosegali. Ne? Potem uporaba visoko razrečenih homeopatskih pripravkov, to so visoke, ne vem, C30 in višje, kot temu pravijo homeopati, uporaba določenih pripravkov, pri čemer imajo kontrolno skupino, brez teh pripravkov, pa skupino sadik, ki jo gojijo s temi pripravki. In sicer ne samo eno, ampak različne skupine, kjer preizkušajo različne razrečitve, ali so manjše, ali so višje. Kar so obravnavali z določeno sicer z določeno visoko potenco, kot temu homeopati pravijo, 240% boljši pridelek, paradižniki, točno določene, katere vrste, torej katere sorte, večji posamezni sadeži, na eni sadiki več sadežev, pri čemer se sadika ne zlomi, ne kloni pod tem obiljem, tudi na krompirju in ta sama znanstvenica, ki je referat predstavila, je rekla, da se jim niti ne da več ponavljati teh eksperimentov, ker je nedvomno jasno in na krompir in na paradižnik. Potem raziskave na bakterijah, a veste, da ne na konjih, ne na paradižnikih, ne na MRSI, bolnišnične bakterije, ne moremo govoriti, da se jim je zdel, da je to dober in zato je bilo dober, ker to je očitek, da je to vse placebo. Uh-huh. Veste, to pomeni, v vodi ni ničesar, v vodi je samo informacija. Aha, vse ostalo so pa naše. Voda, ne, tudi ko govorimo o teh eksperimentih, v vodi ni substance, uh-huh. V vodi je samo vtisnjena informacija. Ne? Oziroma, pri homeopatiji je v izhodišču substanca, ki se jo redči, pri infopatiji pa niti substance ni, je samo na poseben način vtisnjena in potem fiksirana informacija. Tudi na bakterijah ugotovitve, ker veste, da bolnišnične bakterije, yeah. Antibiotiki jim ne pridejo do živega, to je hud problem, to je velik problem danes po svetu. Informirana voda, lahko rečemo, torej homeopatsko pripravljena voda, določene potence, nek pripravek pospeši celo rast bakterij. Nek drug pripravek določene potence ne uniči bakterij, ampak zmanjša njihovo rast. Neka druga, nižja potenca, zanimivo, zelo zmanjša njihovo rast. Kombinacija homeopatskega pripravka in potem antibiotika uniči bakterije. Torej, izjemno zanimive raziskave, ki so usodno pomembne za naše življenje, vendar se znanost, žal danes, mainstream znanost vede, tako kot se je v času scholastika vedla, ko se je znanost šele osamosvajala. Prepričanja daje pred dejstva. Treba je videti dejstva, odpreti svojo zaplankanost in kakšni časi so pred nami s to čudovito, običajno, nenavadno vodo. Ja, če bomo znali izkoristiti in dejansko tudi zaupati tem znanstvenikom, ki so zaenkrat, tako kot ste rekli, še v osami. Niso osamljeni, bo pa treba delati še na tem, da dobijo svoj prostor.
V družbi. Ja, hvala lepa vam za tele informacije in seveda spoštovane gospe in gospodje. Poslavljam se tudi od naše gostje. Hvala vam, lahko noč. Ja, odvisno od nas, kaj bomo počeli z vodo. Voda je vse bolj dragocena, pravijo, da je vse manj, morda vendarle ne. Ampak z njo bi bil že čas, da delamo tako, kot ji pritiče. Častno in spoštljivo. Lepo se imejte in ne pozabite, že jutri je treba piti vodo. Spet in tako vsak dan. Lahko noč. Enega izmed vrhov gudske umetnosti na Slovenskem predstavlja Ptujska gora, tako v svoji arhitekturi, kiparstvu in slikarstvu. In ravno kiparski ukras predstavlja največji dosežek kiparstva pri nas na Slovenskem. Seveda gre za kiparske mojstre, ki so prišli verjetno iz češkega umetnostnega okolja in opremili cerkev v kiparskem in slikarskem smislu. In iz te delavnice, ki je delovala nekaj let na Ptujski gori, izhaja tudi ta Marija z detetom. Seveda rečemo z detetom, čeprav manjka dete v naročju, kajti nekoč v preteklosti se je to odlomilo, odpadlo. Pred seboj imamo izvrsten kip tako imenovane Lepe Madone. Že beseda, strokovni izraz Lepa Madona pove, kako je mojster ustvarjal v kamnu. Zamislimo si grobo kladu kamna, kako je oblikoval v vse pretanjenosti in potem, ko je to formo dosegel, je z vso skrbnostjo še poslikal. Tako da pred sabo imamo minuciozno delo mojstra, ki je znal iz bloka vživeti skulpturo v tisto prepričljivo podobo, kakršno so lahko v srednji vek občudovali in tudi mi danes občudujemo lepoto gotike.